Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, v Sloveniji še vlada svoboda, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Pimo ga! Zunanja ministrica Tanja Fajon z objavami na družbenih omrežjih dokazuje, da je sestavni del feministične zunanje politike tudi prava osvežitev. Dvojni viski z ledom med delovnim časom in že je naša kandidatura za nestalno članico varnostnega sveta veliko bolj svetla. Sedaj pa se lotimo 143. oddaje legendarne šeste sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali Taubijeva enoletka, čigava pričakovanja je izpolnila koalicija. Golob in kompanija pravijo, da so izpolnili pričakovanja. Čigava pričakovanja so izpolnili, nam bo povedal naš stalni komentator, dr. Boštjan Marko Turk. Boštjan, toplo pozdravljen v Faktorju. Ja, dobro dan, dobro večer vsem. Najprej me zanima, Boštjan, neka tvoja splošna ocena tega enega leta Golobove vlade. Ne? Vemo pač, na volitvah je zmagal premočno, potem je relativno hitro oblikoval koalicijo, imel je težave s tem, da je vladno ekipo postavil tako, kot so si zamislili, opozicija na čelu z Janezom Janšo je v tem zahtevala celo referendume, ampak potem nekako so se ekipirali tako, kot se jim je zdelo prav in zdaj mineva eno leto, odkar nam vladajo. Kaka bi bila tvoja splošna ocena tega obdobja? No ja, da je to eno, bi rekel, najbolj izgubljenih obdobij v novejši slovenski zgodovini. To bi bila moja pač taka zelo sumarna ocena, ne? Da smo v tem času, bi rekel, razen, da je uspelo levici spraviti v službo toliko in toliko ljudi, a ne znotraj teh ministrstv, ki so, bi rekel, tako kot nekaj zvenijo iz neke znanstvene fantastike, a ne, da hkrati je pa to seveda čas, bi rekel, absolutne cenzure, a ne, čas, kjer se je prvič po recimo uvedbi demokracije v Sloveniji začeli dobesedno preganjati drugače misleče in to z naslova oblastnikov. Recimo en primer, najbližji primer tukaj je naš kolega Vodeb, ne, iz Faktorja, ne, to pač, tega se pač ne da zanikati. Potem, seveda, in to je leto, ki smo ga preživeli v vzračju strahu, ne, kaj, koga bojo odpustili, koga bojo nagnali, koga bojo obdavčili, ali bojo upokojencem pobrali prihranke na bančnih računih, ali jih bojo toliko obdavčili, da bojo nič vredni, a ne. Torej, to je tudi leto, ki smo doživeli drastično povišanje, bi rekel, vsega, a ne, mislim, recimo, danes menjal gume. Ne, in vedno je bilo to recimo tam 35 evrov, zdaj je bila menjava gum 45 evrov pri istem vulkanizerju. Ne. Mislim, stvari so se podražile za 100, za 150 odstotkov recimo in to so se najbolj so se podražila osnovna živila. Olje, mleko, margarina, maslo, meso, ne, recimo to je to, skratka, to je leto, predvsem pa so pri nas kritično dragi energenti, ne, kar je pa svojstven paradoks, da predsednik vlade prihaja iz tako imenovanega državnega energetskega sektorja. Skratka, v tem letu jaz, če bi se še tako trudil, a ne, najti nekaj pozitivnega, potem tega ne vidim, razen da recimo tako, no, če bi to videl zdaj kot pozitivno, da zdaj pač ne bo, zdaj, če zdaj to smemo verjeti, ne, teh nutri ne bodo pobila, ne, zato ker zdaj so država reducirala na nutrije in ker je pač nova spremljevalka predsednika vlade, ki je še vedno poročen, ima dva otroka, zdaj na katerem naslovu živi, pa s kom živi, a ženo z novo spremljevalko, jaz ne vem, ker pač, da se v njegovi družini ne bo govorila, ampak dobro, pa se ne govori. Zdaj lahko govorim pač o tem, ker njegova družica sama pač odpira to vprašanje nutri jih od futrata, ne, in zdaj to bo nenavadno, da bo zdaj Golobova vlada oborožila lovce, da bo nutrije lovili v kletke, jih potem streljali, njegova spremljevalka bo pa nutrije pred smrtno futrala, ne, v take situacije recimo v Sloveniji tudi še nismo imeli, to bi bilo recimo ta nutrija, bi rekel, nutrija vprašanje, ne, bi bilo recimo eno tako, bi rekel, edino pozitivno stvar, ki jo jaz vidim, ne, pa še to se izrekam, kot se najbrž videl v šali, drugače pa to seveda, mislim, tle se jasno kaže nekaj, ne, da si Golob sploh ni mislil, da bo izvoljen, a ne, in da je to privolil pač tako, a ne, in potem se mu je zgodila izvolitev, zato ker je polovica volilnega telesa slovenskega, recimo,
ne vem, v tem smislu, kot pravi evangelij, blagor ubogim na duhu, a ne, ki se potem naslednji teden točejo po glavi, a ne, kajti dobili so državo, ki je bistveno dražja od te, ki jo je zapustila prejšnja Janševa vlada. To je pač dejstvo. A ne? Jaz grem v sredo v Zagreb, ker imam nekaj vdajo in sem že pogledal števc za gorivo in vem, da bom tankil tam in bom nekaj prehranil. A ne? Pa s tem, da je hrvaški GDP je še enkrat manjši od slovenskega. Ne? Skratka, ta trend se je tukaj postavil. Pa predvsem je bilo to leto neskončne demagogije. Neskončne demagogije, recimo to, ko so prišli posnetki Luke Mesca, a ne? Ko se ne vem kaj dela, skratka, grize se, ne vem, zdaj, ali je to abstinenčno, ali ne vem, kriza, ne vem, ampak ti posnetki so skrajno nenavadni, a ne, in to so zdaj drugič prišli ven, enkrat v parlamentu, enkrat pa zdaj nekje so sedeli skupaj, a ne, mislim, če to ne kaže na neko, bi rekel, skrajno nenavadnost, a ne, ampak zdaj je ta Vatovec, doktor, ne, vodja poslanske skupine, ga je razglasil tega istega Luko Mesca za slabo vest slovenske politike. Ej, poslušajte, dajte vi, gospod Pertinač oziroma dragi Aljuš, meni odgovor na vprašanje, v čem bi lahko Luka Mesec pa ta njegova stranka, ki se recimo, katere minister se ukvarja z tako imenovanim popisovanjem, čeprav sem si jaz to zapomnil Riminga in se to piše z dvema M, pa ne upam gledalcem povedati, kaj to pomeni, v čem bi bila to slaba vest slovenske politike. Jaz tega ne razumem, pa prosim, se dam podučiti. Razumem pa to v tem, da beseda nima nobene teže, da beseda nima več nobene vrednosti. Da se lahko govori kar koli. Da se lahko reče, recimo, Tanja Fajon je rekla, da nekaj iz Romunije je bilo. Vem, da čisto očitna laž je bila. Ne? Je rekla, da so v Romuniji glasovali za eno, mislim, da rezolucijo ali nekaj tazga, da so jo zavrnili, ker pa niso niti glasovali, če so pa glasovali, so jo pa sprejeli. Ne? Da ne govorimo o Golobu, a ne, ki je, da ne govorimo o Bešiču Loredanu, da ne govorim o 111 milijonih, ki so jih vrgli v skraševanje in tako naprej. Ne. Se bo o tem vsem še, oziroma vseh teh govorila, Boštjan, ampak najprej me tole zanima tvoje mnenje. Ne. A se strinjaš, da ta vlada da zelo veliko na PR, se pravi na odnose z javnostmi, da poskuša nekak na ta način z nekim, ko bi rekli temu političnim marketingom, prikrit, primanjkljaj, pri izvrševanju tega, kar je obljubila, pri izvajanju reform in nasplošno pri nekih dosežkih vladanja. Ja, seveda se zato pa tudi potrebujejo, pa bi rekel, čiste, a ne, kristalno čiste, to me spominja nacizem, ne, noč dolgih nožev, kristalne noči in tako naprej, a ne, potrebujejo pač čiste medije, a ne, zato da bojo mediji to prikazovali, ta njihov PR, te njihove neuspeh, oziroma ne delo kot prikazovali kot delo, s tem, da jaz recimo še enkrat povem, to sem te vdaje večkrat rekel, ne, dobro, da nič ne delajo, ne, zato ker karkoli bi delala, ne, bi bilo slabo, ker nič ne znajo. A ne? Mislim, meni je presenetil recimo pri Bešiču Loredanu, človeku, ki je konec koncu 30 let preživel v neposredni proizvodni, se pravi, menjal kolke, menjal kolena, ne? Se pravi, proizvajal nove ude, kot se reče. A ne? V svetu zdravništva, slovenskega zdravstva, v Valdoltri, ki je en ogromen zdravstven sistem, skoraj mogoče tukaj velik klinični center, no dok ne, ampak en zelo velik zdravstven sistem, kako da nima pojma, da nima pojma o pojmu in da se prav, on je postavil rekord v, bi rekel, tako imenovanih spodrslajih oziroma fopajih na področju zdravstva. Smo že vse pozabili, začeli se je s tako imenovanimi izginulimi napotnicami, a ne, s katerimi so skrajšali čakalne vrtce, nadaljevalo se prek tega, da bodo 500 milijonov vložili v zdravstvo, a ne, zdaj in da bo reforma leta 2026, vložili so za skrajšanje čakalnih vrst 111 milijonov, nekaj podobnega, kar je ogromna vsota, a ne, in zdaj so čakalne vrste so se podaljšale, 140 tisoč ljudi čaka na zdravnika, halo, 140 tisoč ljudi, zdaj Slovenija nima 40 milijonov prebivalcev ali pa 65 milijonov kot Francija, ampak jih ima samo 2 milijona, 140 tisoč ljudi čaka na uslugo, mislim se, to je neverjetno, ne, in vse, kar je on napovedal, kar bo naredil, a ne, edino zadevo, ki jo je naredil, da so ukinuli to, kar je Janševa vlada dala, to je na začetku, a ne, se pravi neka preglednost, kam odteka denar pri nabavi zdravstvenega materiala. Tisto, kar je ključno in tisto, kar je bistveno za pocenitev in za to, da se zdravstvo vrne k ljudem. Ne. Mislim, to je recimo to bi bilo napraviti potrebno neke zelo globoke analize, obširne, kaj se sploh na ministrstvu za zdravstvo dogaja. Ne. Ampak to je pač njim vse, ne, mislim, to je predvsem, a veste, ti, ena
ena velika razlika je, ne, pa nočem zdaj tle hvaliti SDS ali karkoli, ampak ti ljudje v SDS-u, ne, delujejo iz neke ljubezni, če hočete, ali pa iz nekega pozitivnega čustva do Slovenije, do korpusa državljanov. Oni se, recimo, stranka SDS, se, kako jaz percipiram, se pač trudi neki nares za človeka. Ti ljudje pa se pač trudijo neki nares zase, ampak ker je Golob že vse naredil zase, kaj pa komu je pa lahko še lepši kot njemu, ne, pa se tudi zase nekaj trudi. Zdaj ima mlajšo žensko, bi rekel, premoženja ima ogromno, če to spremljamo, a ne, se je tam razdelil eno milijonsko nagrado kar tako, a ne, konc koncov reka Sava teče niz dol, reka Drava teče niz dol, ko reka Sava teče niz dol, poganja uno turbino, ne, ta turbina se vrti in daje elektriko. Zdaj, če pogledamo skozi okno, zato nismo zaskrbljeni, ker precej dežuje, tako da te elektrike bo še, ne vem, kakšna je vloga genija pa vsega tega elektrogospodarstva v tem cirkusu, ampak jaz mislim, da samo pač opazuje, ne, in statira ob tem, da reka Drava in reka Sava tečeta dol in pač vrtita tiste turbine, ki jih imamo. A ne, edin problem potem nastane, če kdo od ekologov se recimo začenja osajati, pa da ne zdaj nove elektrarne, ker bojo pač trpele soške postrvi ali pa neke postrvi ali pa neki lipni ali pa nekdo. Nekdo bo trpel, glavno tako kot nutri je in to je to. V redu. Boštjan, kaj bi rekel, da je najbolj obeležilo to eno leto vlade? Strah. Strah in ustvarjanje sovraštva. Kajti sovraštvo in strah sta vedno usporedni čustvi. To je pa zdaj to temeljni pojem iz sociologije. Če imate vi, revolucije se ne delajo po masovni, kot so nas učili, masovni prevrati. Ne, revolucije delajo blazno zainteresirane in absolutno agresivne in popolnoma nemoralne manjšine. Mali del, mali del. Ne? In seveda, torej, nimamo revolucije k sreči, čeprav jo napovedujejo, ne, in bi jo izvedla, ne, če bi imeli to moč, bi jo izvedla, ne, ampak mi revolucije nimamo, imamo pa levico, ne, in levica je kopirala pač vse te revolucionarne postulate, ki vključujejo vsi, ampak vsi, po definiciji nasilje, ne, in oni so uspeli v ljudi vcepati sovraštvo, za delitv. Nikoli se slovenski narod še ni to delil. Toliko se je delil, da tisti, ki je izvorno začel z vsemi temi delitvami, to je Milan Kučan, ne? Sam spominjate se, kaj je počel leta, recimo eno leto pred volitvami, ne? Kaj je vse govoril, kaj je vse govoril. Pejte gledati njegov intervju za El Jazeera, ne? Tega noben človek, ki da neki nase, ne pluje tako in ne ustvarja tazga sovraštva do drugače misleči kot on. Ampak zdaj on upazil, da so vsi njegovi otroci zelo dobro shodili in postali odrasli, a ne? In zdaj je imel zadolžnost, zato začenja ostavljati s tem, da bomo dal spomenik v samosvojitvi in gor in dol, a ne? To je tako, kot spuščaš noter v jedrski elektrarni, spuščaš pač katalizator, da ustavljaš jedrsko akcijo, ne? In to je, mislim, ja, leto sovraštva, v katerem so pognali, odrezali vse, ajde Jože Dežman, muzej osamosvojitve, mislim, en kup ljudi Rupla, mislim, en kup ljudi, ki so čist benevolentni, predvsem pa so usposobljeni in se razumejo na stvari, a ne, so pač nagnali, so jih pač vrgli čez vrata, dobesedno. Ne, in zdaj druga faza revolucije je pa očitno ta, ki se je pa nekam zataknila, a ne, ker toliko nori še nismo, je pa šterati podjetnike z bajoneti v morje, a ne. Ne, in mislim, kdor gleda tole leto, ja, leto sovraštvo in leto strahu. V redu, Boštjan, predlagam, da si vzameva krajši premor, ampak ne nama uiti, gledalke, gledalci se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, čigava pričakovanja je izpolnila Golobova vlada. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naš stalni komentator, dr. Boštjan Marko Turk, pogovarjal pa se o tem, čigava pričakovanja je izpolnila vladajoča koalicija. Boštjan, seveda, ne, vsaka vlada pač praznuje obletnico, ta vlada ni bila nobena izjema, ko je upihnila svojo prvo svečko, so naredili tudi nek priložnosten video, govorila sva že v prvem delu vdaje, ne, da veliko stavijo na ta politični marketing, pa predlagam, da si zdaj pogledamo ta njihov video, pa ga potem mogoče pokomentirava. Poglejmo.
Prisegam, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Evo, Boštjan, ne? Slišali smo prisego predsednika vlade, potem pa smo imeli kar precej kadrov, kjer v bistvu je bila samo slika z neko glasbeno podlago, nič v bistvu nobenega opisa, kaj se dogaja, nobenega komentarja. Kaj ti meniš vsem tem? Mislim, to je zgodovinski video zaradi ene, bi rekel, katastrofalne napake. Zdaj pa ne, so to naredili namerno ali ne. Koga Aljuš na tem videu ni? Koga ni? Ja, koga ni? Ja, ljudi je bolj malo, ne? Tisti, ja, ki niso člani ožje ekipe, da tako rečemo. Državljank in državljanov. Ja. Ljudstva, niti enega predstavnika ljudstva na tem videu v enem letu njihove vlade ni. Navadnega človeka, tistega, ki hodi v službo, ki dela, ki niti enega ni. To je neka narcisoidna parada tako imenovanih lastnih... Ja, par teh obiskov je podjetij, ne, kjer verjetno se Golob pogovarja z zaposlenimi, ampak ja, niso pa v spredju. Hodijo po moje, to je po krasu, ker pogozdujejo, ker prej je tisto letalo, a ne, se spet zgodba, tisto letalo, to je čisto popolnoma idiotski nakup, a ne. Ker, misliš, ta zračni traktor za gašenje. Zračni traktor za gašenje, zato ker so njegove kapacitete bistveno premehne za gasiti kakšne večje požare, cene so pa primerljive, a ne, ne, sploh mi bi morali imeti organizirano to najema. Ampak skratka, ne, namesto da bi dve tretjini vlade oziroma dve tretjini tega videa se ukvarjali z ljudmi, s podjetji, z grafikoni, lejte, to je šlo gor, lejte, tu smo popravili, tu gremo gor, lejte, inflacija gre pa dol, a ne, ne, to so samo neke parade stiskanja rok, pa kar se vidi, ne, da si v bistvu, da je bilo to eno leto, ja, to se pa vidi, ne, to je bilo eno leto iskanja Golobovega osebnega sloga, ne? Recimo to je zdaj ene 4 do 5 modeli pričesk so je na tem, ne? Se pravi, začenši s tisto Prešernovo, ne, še malo turobno, sem vidva marca 2022 zelo obširno komentirala, potem se ta pričeska krajše, gre gor, ne? Se potem oblikuje gor tako. Skratka, Golob se je tako kot recimo kakšna hollywoodska igralka, to so za Marilyn Monroe so to govorili, ne? Se je iskala slog in se je iskal slog in si ga je našel, tudi osebni slog glede spremljevalke, ne, tudi to se je on očitno, to je eno leto iskanja sloga Roberta Goloba, to se vidi, ne, ampak ne vidi se pa enega, bi rekel, navadenega delovnega človeka. Ne. Boštjan, zdaj, če pogledava zdaj te glavne obraze, da tako rečem, te vlade, te oblasti, te koalicije, ne, seveda Robert Golob, potem pač predsednika oziroma predsednica koalicijske stranke Tanja Fajon, pa na novo izvoljeni koordinator Levice Luka Mesec, potem pa bi mogoče dodal še dva bivša predsednika vlade, ki ima Golob v vladi, ne. Redko vidimo vlade oziroma pri nas, ne vem, če smo jo že imeli, kjer bi bili trije predsedniki vlade, noter dva bivša pa en sedanji, se pravi Marjan Šarec pa Alenka Bratušek. Ne. Te glavni obrazi te Golobove vlade ali pa falange, če hočeš, kako so se oni po tvoje izkazali? Ne? Enih tle praktično ne vidimo, ne, vidimo za trenutek Marjana Šarca pa tis letalo, ne, ti si že nekaj to opisoval, ampak vse en se mi zdi taka zelo simbolika, precej zahteva od nekaj poprečnega gledalca, da si on zdaj to predstavlja. Ne. Aha, Marjan Šarec po naslednjem kadru letalo za gašenje, to nam je pa Marjan Šarec zrihtal, ne, po domače povedano. Skratka, kaj ti praviš, te glavne obraze, te falange? So oni, to pravi vlečni konji, so tisti, ki dajejo ton, ki dajejo tempo, ali si več pričakoval od njih?
Ne, jaz od teh ljudi ne moreš do človeka, od katerega ne moreš nič pričakovati, nekaj pričakovati. Ne. Mm-hmm. Torej, jaz večine teh sploh ne poznam, ne. Nihče od njih ni razen po kakšnih mini škandalčkih. No, te, ki sem jih zdaj naštel, poznaš? Ne? Te poznam, ne, ampak to so pač iz prejšnjih vlad. Ne. Mm-hmm. Medtem, ko zdaj, recimo, kdo je ministrstva za kmetijstvo, ne vem, ker ne dela nič. Kdo je ministrstva za notranje zadeve, je neka, ki se je zapletla v nek škandal, da je zanikala, da je v družinah... Misliš za tole, za javno upravo? Za javno upravo, Hojnik, ja. Ki je zdaj tudi mislil ja. Dokler ni postal tale ta drug. Poklukar je zdaj postal, ja. Mislim, to so ljudje, ki so lahko, ne vem, veste, lahko so, ne vem, pa jaz vam spoštujem vsak poklic, moji predniki so bili kmetje, lahko so branjevec na trgu, lahko je minister, lahko je državni sekretar, lahko je, bi rekel, specialist za kupovanje koruze in tako. Mm. To so ljudje, ki so tam zato, da se nič ne spremeni, zato, da se nič ne naredi, zato, da se nič ne spremeni, nič ne naredi, zato, da kdo ne bi kakšnih privilegijev izgubil in tako gor in tako dola. Ne. Zdaj, Šarcva Bratuškova je pa sploh specialist, Bratuškova je pa, bo prišla v zgodovino, ker je hotla v čak te labore, ne, hotla v laborah podred 35 hiš pa dve lipi, ne, in to si ona zamislila šino, ne, sam da gre, da bo vlak čim prej, da bo ona učinkovita, pa se je zmotila, to ni tako, kot drugi tir kopljajo pod zemljo, ne, takrat, ki je bila ona tam dejavna, to pa kopljajo nad zemljo, pa skozi hiše, no, in potem sem videl to slučajno, ki so krajani takrat skoraj bi rekel linčal oziroma na tisto lipa obesel in ki se je zaklinjala, da ona nima s tem nič in se režil, halo, kdo pa pol s tem, kaj ima, kdo, ali posvojeni šimpans od Urške Klakočar Župančič, kdo je to dizajniral, ne, če ne ministrstvo katerega, ki ga ona upravlja in tako naprej, ne, mislim, ne, we just need time, we have money, we just need time, ne, to je ta sloka, ne, to je pač najmanj kompetentna, zdaj se pa kaj ne še rečemo, ne, pa to ni žaljivo, ker moji predniki so bili, jaz izhajam iz kmečke družine, ne, in poročen sem na kmetje, to sploh ni žaljivo, ampak pač govorimo o kompetencah, ne, in tole je vse skupaj, se pravim, ne vem, no, mislim, pa Tanja Fajon je pa najboljša, ne, Tanja Fajon ima pa besednjak, ki ona je pa specialist za to, da govori, pa nič ne pove, ne, to je ta slog, recimo, vse je bilo že povedano, ampak še niso vsi govorili, ne, in potem, ko to ugotovijo 15-krat, vse je bilo že povedano, niso še vse govorili, potem dajo besedo Tanji Fajona, ne, in potem Tanja Fajon take memorabilne, se pravi, take res, bi rekel, povedi, ne, ki si jih človek zapomne potem, kako so Madoniš, Parmejdune in Trapaste, oziroma ne povedo nič, ali pa, če kaj povedo, so pa tako banalne, kada bi imela ona ene pet specialistov za jezik, pa za jezikoslovje, da bi rekli recimo, ne vem, gospa ministrica, kaj je novega? Ja, zemlja se vrti okrog sonca, po dnevi je dan, po noči je noč, ko dežuje, pada dež in ko sije sonce, sije sonce. To je ta slog govorenja, ki, kako bo ona to zdaj, dobro, se ta projekt nestalnega sedeža v varnostnem svetu je bil projekt prejšnje vlade, zastavljen in tako, ne? In če kandidirajo proti Belorusi, bi morali biti pa res kreteni, da bi tukaj izgubili, ampak lejte, ne vem, ne, ampak mislim, to pri Tanji Fajon me pa res preseneča, mislim, ona, kako pa je ona na fakulteto delala, mislim, kako, se tam je mogel en profesor vprašati nekaj konkretnih zadev, kako vi konkretno rešujete ta konkreten problem tukaj, ne, to je pa vse tako, kar nekaj, pa sam da nijanša, no. Ampak ravno, ko so pri profesorjih, ne, ti si univerzitetni človek Boštjan, ne, minister za visoko šolstvo je bivši rektor univerze v Ljubljani, ne, profesor Papič, kako pa recimo njega ocenjuješ skozi to eno leto? Ama ja, da profesor Papič, mislim, on je bil do mene, mi sem zelo v redu odnos, on je bil je čestito parkat za te moje akademije in te stvari, jaz ne moram reči, ampak upažam pa nekaj, ne, da profesor Papič, kot minister, deluje drugače, kot je deloval kot rektor. V kakem smislu? Da? Ja, da kot rektor se je zavzemal blazno za dobrobit univerze, zdaj pa jaz pa to bi rekel, jaz nisem specialist za te zadeve, ampak slišim od svojih kolegov, pa to od zelo, bi rekel, kompetentnih kolegov, pa tudi od kolegov, ki so v sindikatu, a ne,
se pravi visokošolskem, ja, da zdaj pa te vneme ni, pa uporabljam tako, bi rekel, vse slišim še marsikaj drugega, ampak uporabljam tako govorico bolj, da te vneme zdaj za univerzo, ne, pa za, veste, kaj se je zgodilo, ne, mislim, pripravili so to, da bo, ne, sve to sem, mislim, da rekel že, ne, na faktorju ne, ampak pripravili so to, da bojo pač vzeli fakultetan, konkretno filozofski fakulteti, kjer jaz poučujem, da bojo vzeli status ne. Pravne osebe, se pravi, da bo pravna oseba z transakcijskim računom samo še univerza. Če si vi lahko predstavljate večji poseg v avtonomijo. Samo prosti, sem da razloživa gledalkam in gledalcem. Do zdaj je bilo tako, da pač je lahko za recimo za tist del, ki se ni tika univerze ali pa recimo za poslovanje z trgom in to je bila fakulteta samostojna pravna oseba. Ja. Tam, ki ni financiranja. Ja, imela je svoj transakcijski račun, na katerega so se zbirale plače, na katerega so se bil denar iz izrednega študija, skratka, je gospodarila svojim denarjem, je bila zanj odgovorna pred univerzo, ne, in je bila pravna oseba. Zdaj pa kot kaže, ne vem, kaj so se zdaj spogajali, ampak to so informacije stare nekaj dni, mogoče so se zdaj spogajali, upam že kaj drugega, ampak budnik preko računskega sodišča pa nekega nesrečnega sklepa ustavnega sodišča je prav sedanje ministrstvo, mislim, eden od promotorjev te ideje, pač, ne, in to, mislim, to, mislim, a veste, to lahko pomeni tudi, da univerza potem razpade na različne fakultete, ki se osamosvojijo in postane univerza, ne. Ker jaz si pa ne predstavljam, kako bo fakulteta bila brez transakcijskega računa. Ja, absolutno. Boštjan, zdaj, strokovnjak za komuniciranje, profesor Verčič, ne, tvoj akademski kolega z Univerze v Ljubljani, pravi, da je ta vlada se zateka v ideološki populizem takrat, ko je gre za nohte. Ne. Se pravi, da sproši neke ideološke teme, vemo pač ukinitev muzejev, samosvojitve, vrnitev kipov, Tita in tako naprej, tako imenovana osvoboditev RTV Slovenija. Skratka, se zateče v te ideološke teme, ne, in takrat se mobilizirajo pač te ideološki duhovi, levo, desno, Janša, anti-Janša in sistem pač rešuje položaj. Se ti strinjaš s to njegovo oceno? No ja, se doživljamo, se to sem rekel, se to je res. Torej, oni na vsak način želijo mobilizirati, bi rekel, sovraštvo, a ne? Sovraštvo drugače mislečih, a ne? Sovraštvo drugače mislečih pluje iz 90% medijev, ne? Vi imate tako imenovane medijske lakaje, medijske hlapce, ki točno vedo, kaj delajo, pa kljub temu generirajo sovraštvo. To sovraštvo se je zdaj prenesel na tiste, ki niso, bi rekel, golobo proaktivni, kot bi to rekel, ne? Se pravi, ki ne navidajo za to vlado, konkretno name, pa na nate, seveda, na vse, ki si želimo živeti, kot bi rekel Václav Havel, v resnici, a ne? In razumljivo, pa še ena zadeva, ne? Mislim, poslušajte, zdaj so v rogu so molili in so izrekali vsako ime vsake od žrtve. Jaz sploh nisem vel, so bile te žrtve popisane, ne? Ampak so bile popisane v prilogi družine, Ksemine slovenski čas in objavljene, halo, tukaj za 20, vsaj, samo za Slovence, samo Slovencov je približno 20 do 25 tisoč bilo ubitih v par dnevih leta 45, ki še danes nimajo ne groba, ne mrliškega lista, ne pravice do pokopa in tako, in se ta vlada, mislim, sploh nisem vedel, do tega trenutka nisem vedel, da obstaja ta seznam. Halo, če bi ministrstvo za notranje zadeve bi moralo to zagrabiti, bi moralo začeti s postopki, mislim pa halo, to so ljudje. Ampak oprosti, Boštjan, ja. Klic, ne? Zakaj recimo, trikrat smo imeli že vlado Janeza Janše, imeli smo tudi Demosovo vlado, potem smo imeli še vlado, ki je vodil žal že pokojni doktor Bajuk, zakaj v tem času se ta vprašanja niso uredila, v kateri se sem, mislim, podobno sem to že odgovarjal zadnjič v oddaji, ne pa ne na to temo, ampak tako, ne, pač, da očitno pač bi to, ja, mislim, očitno bi koalicija razpadla, ne, potem pa Janša, ker pač Janša imel vedno zdravo stranke, ki temu niso bile naklonjene, ne. Je pa to seveda vprašanje predmetno, ja, pa tudi vprašanje, koliko bi, ne, vprašanje predmetno, ja. V zadnji vladi smo se ukvarjali več ali manj z, mislim, da to ne je bilo pietetno se s tem ukvarjati v času, se pravi, vsaj leta 2020, pa dokler ni bilo to, recimo, do poletja 2021 tam, a ne, bi bilo to nepietetno, ker so ljudje umirali, a veste, se, mi smo drug rok skoraj doživeli v Sloveniji, ne, pač, ker je toliko in toliko ljudi umrli, ne, zdaj kot ko Janšo kritizirajo, a se vi predstavljate, da ne je bilo nobenih ukrepov, bi bila smrtna bera še enkrat večja, ne? Boštjan, oglašal se je, ne, mislim, navadili smo se že, da se bivši predsednik republike zdaj bolj oglaša, mogoče, kakor se je za časa svojega mandata, Borut Pahor, dal intervju kolegom na pač domovini in predlagam, da si pogledava zdaj en odlomek iz tega njegovega intervjua. Tega zaleta navkljub pričakovanjem ni,
ampak je neko stagniranje, morda celo nazadovanje. Prvič zato, ker se je razumelo očitno ta mandat na vladi kot mandat, ki mora na nek način obračunati vsem, kar je bilo storjeno prej, naj si je bilo storjeno dobro ali slabo. To je vedno zelo slabo. Očitno je ta mandat razumljen kot mandat, v katerem je treba pokazati dominacijo in je to znak moči. Če si res močan, ti tega ni treba dokazovati. Sama vlada, ne, dr. Goloba, bo čutila čez čas, da pravzaprav zaradi tega, ker je na to radikalno govorico ohromila, ne, neko povezovalno moč skupnosti, da je sama žrtva tega. Mislim, da bo to stvar leta ali največ dveh, ko se bo ugotovilo, da zaradi nezaupanja, ki se zdaj nekako gradi, ne, ne bo mogoče velikih stvari izpeljati. Zdaj, Boštjan, ne, očitno sta z bivšim predsednikom republike enakih misli glede pač te retorike, ne, o katerih si ti prej govoril in kateri govori tudi on, ampak vseeno me zanima, ne, zdaj, navajeni smo, ne, tudi ko je na oblasti Janez Janša, čeprav so to redki trenutki, redkejši, ko kadar ni, je retorika kar precej ostra. Ne. Tudi takrat gre za nek spopad duhov, delitev duhov in tako naprej. Čim ti vidiš to razliko? Ne? Recimo predsednik republike, nismo navajeni, bivši Pahor, da bi se oglašal glede pač retorike strahu, sovraštva in tako naprej, ko je na oblasti Janez Janša. Zdaj je čutil to za potrebno, pa ni več predsednik republike. Kako si ti to razlagaš? Pa ja, dobro namerno, ne, mislim, da je bil Pahor z Janša kakor to kompatibilen, ne, kar kaže, bi rekel, spet na eno tako, bi rekel, njegovo lepo lastnost, ne, mislim, to meni zelo všeč, čeprav, recimo, jaz pač Janša tako bolj spoštujem, kot, mislim, več v življenju je naredil Janša, kot pa je Pahor naredil, ampak pri Pahorju se mi zdi pa to res izredno lepa lastnost, ne, namreč človeška lastnost, kaže njegov človeški profil v neki zelo globoki dimenziji in zelo plemenite človeškosti. Namreč ne smemo pozabiti, da je Janša bil proti njegovi drugi izvolitvi. Ne? Janša je to eksplicitno rekel, mi nismo zana, ne? In ga je porinil v položaj, da je zmagal za, se pravi leta 17 je zmagal za 2-3%, šlo je zelo, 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 zelo na tesno. Ne? In lahko bi mu Pahor to in zelo upravičeno, zelo veliko ljudi bi to zamerilo. Ne? Pa, on pa ni. Ne? In zdaj se seveda postavlja, ne, se je bil ravno kar, se pravi, pred včerajšnjem je bil, oziroma v soboto, 4. junija je bil z Janšo v Rogu, ne, in je polagal venca in, to, in je izkoristil to priložnost za to, da je pač, jaz mislim, da jaz nisem tega dobro razumel, ampak to je bil državni protokol, očitno ima on še eno leto ima to možnost, ne, in to je bila izredno, izredno lepa poteza, to je bila izredno človeška, globoka poteza, ki seveda zbuja nostalgijo po njem, ne, in mislim, on, če bo šel še enkrat kandidirati čez 4 leta, ne, on bo zagotovo izvoljen, gotovo. Ker ta ženska, ki je pa zdaj dela pa, mislim, vtis, ki jaz ne vem, no, mislim, ne, ljudje tudi niso samo kritični, jaz se nikoli nisem rinil, ne, ne za prvega matematika, ne za da bi šofiral Airbus, ne, ali pa Jumbo Jeta, ne, ampak podobno, bi rekel, zadržanost in realno oceno, bi rekel, svojih sposobnosti pričakujem tudi od drugih ljudi, vsaj za tiste, ki se potegujejo za najvišje položaje. Ona preprosto ni dorasla funkciji predsednice v nobenem oziru. Ne, če zdaj govorimo o enem letu mandata, moramo to noter ukalkulirati. Prvič, ona nastopa, ona zagovarja zgolj strogo ideološko paradigmo, strožjo zagovarja, kot jo je zagovarjal recimo Kučan v 90-ih, a ne? Strožjo, ne? Poleg tega je pa tudi njena pojava, njena, zdaj ne vem, včeraj smo gledali tam iz motorja, ki se je provokativno oziroma v nedeljo vozila v Rog, oziroma v Kočevje z motorja, mislim, to deluje groteskno, no jaz ne vem, mislim, jaz še nisem videl predsednice, pa imajo Slovaki predsednico, pa je bila Evita Peron predsednica, pa to, da bi se vozila z motorjem, no mislim, pa ne, pa še, te so že druge zadeve, ker ne ji motor ne paše, pa ne me zdi sil, da bi govoril, zakaj ji ne paše, no. In mislim, ljudje, mislim, to je to, ne, pač, ne, ljudje nimajo ta,
To je ta tragedija Slovenije, ne, ki je abonirana samo na eno resnico in to je tako imenovana tranzicijska postpartijska resnica. In ljudje, mi nimamo izbire, mi imamo na položajih zdaj v tem trenutku najslabšo ekipo, ki smo jo kdajkoli imeli. Pa smo imeli že zelo slabe, pa tudi Cerar je začel z zelo slabo ekipo. Ampak tole, kar je pa zdaj, je pa Bog pomagi. Pa če se še spomnim, bi rekel, danes sem to za to veliko tragedijo, s požar reporta zvedel, da Golob več, odkar Martino, ne dviguje več urški telefona, ne, in da je zdaj ona čist besna. Ne. In mislim, ja, to je pisalo, pač, to je pisal en najbolj verodostojnih portalov v državi, požar report, to sem jaz danes prebral. Skratka, mislim, in če govorim, da imamo mi, mislim, da imamo res najslabši jagodni zbor, smo kdajkoli imeli, ja, potem jaz mislim, ja. da ne pretiravam. No. Kaj misliš, da se bo zdaj v prihodnje dogajalo s tem jagodnim izborom? Zdaj prvo svečko so upihnili, bodo še tri, kaj bo recimo do druge svečke, kaj se bo dogajalo? Jaz upam samo, da se ne bo dogajalo nič. Ne. Da oni, da so prišli, ker danes je tudi bilo pač na istem portalu napisano, ne, da ne bo nobene reforme, da pa je reforma pač v gospodinstvu, oziroma pač, da ima na mest žene ima zdaj mlajšo spremljevalko in da to je zdaj temeljni vir vsega, bi rekel, zadovoljstva in kamor gre vse delo energije. Jaz upam, da se ne bo dogajalo nič. Upam, da mislim, če so pametni, bo Slovenijo pustili teč v teku kot teče, ker teče dobro, ker v Sloveniji je konc koncev ogromno število zelo pridnih, zelo marljivih, zelo brihtnih in zelo sposobnih ljudi, a ne? Da ne bi začeli sprejemati kakšne zakone, ki bi te zelo pridne, zelo marljive, zelo sposobne in zelo srčne ljudi začeli, bi rekel, blokirati, da bi začeli recimo razmišljati o kakšnih večjih selitvah proizvodne v tujino in to bi bilo pa zelo narobe. Ampak se zdi, da zdaj počas prihaja ta čas, ko bojo začeli sprejemati kakšne zakone, ne? Kakšni tudi padajo pred ustavnim sodiščem, pa potem z nekimi, bi rekel, čudnimi rokohitrskimi metodami se naredi obvod in tako naprej. Govorim seveda o zakonu pač o RTV. Vendar le, zdaj zgleda, da bo vlada zdaj prihajala z nekimi zakonskimi iniciativami v državni zbor. Misliš, da bo še lahko po dveh letih jim izrekel ta kompliment? Ker to je neke vrste kompliment, Boštjan, ne? Čeprav, da vlada ni nič zafrklna v smislu, da pač pusti, da stvari grejo v pravo smer. Misliš, da bo zdaj to možno po dveh letih? Tudi mrtvega človeka ne morate obtožiti zločina. Ja, to je res. Ja, ne morate, ne naredi nič. Ja, ne vem, po dveh letih zdaj bo poletje, potem bo jesen, potem se bojo malo sestavljali. Jaz mislim, da bo zelo vroče še na liniji, bi rekel, te sestave programskega sveta, ker ta zadeva ne bo šla tako lahko mimo, kot si oni mislijo. Tudi tle je bila vložena pritožba na... Potem bo, sem prepričan, da bo tudi Evropa se pravi našpičila v šesa počas prej ali slej, tako da je, mislim, ne vem, jaz upam, jaz nimam nobenega zaupanja, da bi ti ljudje lahko bili sposobni speljati eno samo stvar. Prihod prejšnjih projektov nadaljevali ne bojo, ker so vse porezali, zdaj pa jaz upam samo, da bojo več ali manj mirovali in čakali, da mandat mine. Ne? Pa bo dobro njim in nam. Prav, bomo videli, koliko se bojo tvoje napovedi uresničile. Za danes pa dr. Boštjan, Marko Turk, najlepše hvala za tvoje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, čigava pričakovanja je izpolnila vlada, že 899. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali fenomen Pavel Rupar, rešitelj upokojencev ali populist. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.